Evo ga, izvoli majico za upravljen izziv. Hvala. Ni pa sam Gal upravil izziv, ampak tudi njegova mami, a ne? Evo, tale pa zate. Kole, boš kar probil, če ti je prav? A se boš obrnil, da vidimo, kaj v zadnji piše. Vid Pintarič approved. Čestitam, bravo za upravljen telesni izziv. Bravo, bravo, to je to. Prinesel sem ti še en pok tehle mojih nalepk. Boš reprezentil VP Active Wear, a ne? Ja. Na rokometnih treningih. En tle, en tle, en pa tle. Ajde, vamo to ekipca! Opa! Ajaj, sem pa dal. Zakaj ste vsi gor, jaz pa dal? Nekaj se ponovam. Ej, nismo konektani, mi ne bomo to dobro igrali, stari. Ni energije timske, ej. Pojavljamo se z Godešiča. V bistvu, ene, pet urc nazaj sem se spomnil, da bi danes lahko fuzbal šli igrati. In sem imel dva kolega, katero dva sem poklical, pa sem rekel, da gremo malo žoga nabijati. Pa sem pa rekel, kva pa, če bi šli pač prav igrati, ne vem, 5-5, 6-6, kolikor pač nas bo, ne. In sem dal na Instagram story, da bom tle bil. Pač ob 4 pa lahko pride igrati unka hoče, ne. In se nas je 18 zbral zaradi tega Instagram storija. Ja. In zdaj le igramo, tako da. A je že menjava? Ja. No, zdaj, ki si pa gol v bistvu dobil, pa nas s tem potisnil ven z igre, a ne. Ja. In pa v bistvu odozel Vid Pintarič approved čim, a ne. Kar dol majcev, jaz tem kar dol raztrgu zdaj vam. Pa je dobiš, ko boš kaj dobrega upravo na igrišču. Se vdolžim skopa. No, če se greš na konc skopa, si pa prislužiš nazaj. Roka, roka, okej. Ja, na, če je v igrah prišla koncu, nažalost smo zgubili, dal sem vse od sebe. Naslednjič tudi drugi vabljeni, ali? Morate me followati na Instagramu, da veste, kdaj se bo zgubili to naslednjič, ko bom pač na story dal. Ajde, zdaj pa še vsi na konc, vsi kot eno, a ne? No, ko damo roke skup, a ne? Opa! No, dali smo že na domno avto, na rački je bila tudi, a ne? Je pa še na mojemu kolesu. Zdaj je vrednost vsaj za 20% zrasla, čeprav je rabljena, ne? A ja, en je v prejšnjem videu vprašal, kje se te nalepke da dobiti. Pok teh nalepk dobiš zdraven čisto vsadzga naročila VP Active Wear. For your information. Kaj imaš kupa, že tiš pet izzival? Kaj? Kaj imaš kupa, že tiš pet izzival? Majco, tole majco, lej. Tole majco moraš kupati. Tole je VP Active Wear športno švic majca, narediš v njej 5 treningov, se na vsakmu slikaš, naložiš na mojo spletno stran, pošlaš te slike, pol dobiš tole majco v bistvu za ston. Vid Pintarič, approve. A ne. Moje noge so uničene. Kaj je olik ljubasa? No, daj nekaj ga buljati, no. VP Active Wear naveza je ponovno združena. Ja, ja. Pa dajmo kar začeti pri tistih račkah, ki smo jih kupili takrat v samem laborju, ne. Sam oče, ne, njegov jih je nekam založil, tako da zdaj zahtevam, da je oče javno oblaten pred javnostjo, ne, v bistvu. Ja, no, glavno teh račk zdaj ne moram vedeti sabo, zato ker jih ni, potem pomel zaradi tega dve zvezdice. Čist sigurno. Manj, poti smo videl, sem čist naključno omenil še Sanolabor, ker sem pač v Sanolaborju pač te račke kupila, sva se malo pohecala z tega, ne. Evo, na mojo pobudo končno v Sanolabor. Zdajle se bo zgodil kolab med VP Active Wear pa Sanolaborjem. Zdaj pa vam bom pokazal, kaj je sledil čez ene par dni po objavi tega videa, ne. Kaj lepo prosim za prevzem kamere. Na kratko, podjetje Sanolabor je uvidelo samo omembo v videu, a ne? Ja, zgleda se mi je dobro zdel, da sem se oglasil pri njih, pa pri njih kupil račko, tako da so mi poslali en tale paket, tako da predlagam, da ga kar unboxam zdale. No, najprej pa seveda posvetilno pismo treba prebrati, a ne? Dragi Vid, lepo pozdravljen. Ker tudi Sano... O, štiho! Oli! Ker tudi Sanolaborjevci gledamo tvoje vloge, smo ti seveda morali pisati. V svojem vlogu si izpostavil obisk Sanolaborja za nakup pripomočkov ob tvojih podvigih, zato se ti najprej lepo zahvaljujemo za obisk in tvoje zaupanje. Ker nas tvoji podvigi navdušujejo in vemo, da je zdravje ključnega pomena za premagovanje izzivov visokogorja, smo se odločili, da ti pošljemo nekaj prehranskih dopolnil Sanolab, ki ti bodo pomagala ohraniti zdravje in vzdržljivost. Ok, se pravi, evo, poslali so nam nekaj magnezije, vitamin C, pa nek imunohaj za imunski sistem. Tebi in tvojemu prijatelju domno pošiljamo še copate, da vaju v hotelu Pintarič na prostom ne bo zeblo. Dobro, naro. Oj, kaj je to? Ter labelo, da bosta še naprej lahko prepevala ob igranju ukulele. Ja, to pa je elitno. Čaki, čaki, to bolj še le pride. Upam, da vama bo paketa kušeč in bo... Vid Pintarič, approved! No, tukaj pa vejo, kako se stvarem streže v podjetju, a ne?
Več kot očitno. Vzamemo sabo, ne? Treba ja, pa. Testirati hotel v Pinterest. Poslušaj me, danes bo pa Crocs odpadel kot 13. prase, tako da bom še jaz sad ven iz igluja krva teh lecopatkih. Crocs se damo tokrat na stran. Pa so se potrudili, to je pa res hudo. Na najinem prejšnjem izletu sem uničil zadrgo od svojih res dobrih zimskih čevljev. Ne, no, shit, kako mi je sta čevelj zdaj zaprl? In sem jih pa lesel v Glušport, pač na reklamacijo, in so bili toliko redo, da so mi poslali, bi so čist nove čevelj, še tole malo. Hudo. Etiketa. Hudo. Ja. Ponovem, ne? Ja. Samo zdaj jih zadnjič vohaš, ne? Nikoli več jih ne boš verjetno. Predom greva, po moje treba še spremeniti geslo od računalnika, zato ker Juž pride domov čez kakšne 2 ure. Ja, treba malo nadzorovati, da ne bo preveč gora, ne. Ker tale računalnik od Anja je enostavno preveč privlačen za njega, ne. Ali lahko preverimo samo stanje tipkovnice, ne, obrabo? Uf, tole je pa že kar lepo zlizan, koliko časa imam že to. Dve leta, dvojni v. Vse je zašpehano, ves. Ja. Tok smo pritipkali na Wordu, a veš, seminarske pa to. Da. Ja, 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 se je zabat, ja. Se je zabat, ja. Fortnite gličarske urice zvečer. Ja, tudi o samem stolu ne bi izgubljal beseda, ne. Tole je kar žaljiva obraba, ne. Ja, pa to tlelele, ja. O, bog! Bi lahko pri Anju naslednjič kakšen stol zrihtal, mogoče. po možnosti z masažno funkcijo, ne. Ja. Juhu! Gremo! Končno! Ja? Izrazita temperatura, ne? To je nazadnje, ko smo šli na Jelovco prespat brez spalnih vreč, če se je izmuznil, ko si šel na morje, ne? Jaz sem se zdaj že ene 3-krat izmuznil temu jezeru. Tako da zakazan se bova zdale šla skopat in potem, ko prideva s ture. Tako da kar lepo do avta se preobleč v kopalke, če nimaš kopalk po gatah, ne? Ajde. Anč. Daj, gremo, to je tvoja kazen zdaj, ko si se izgovoril za izlet. Ja, greš, daj, greva, greva, ne, brez levancije, skopat se greva. Ajde, ni teorija zdaj, le. Skopat se greva. Ti mi že dal, da špricaš moje izlete. Daj, ne greva. Ja, lej, to je kazen zdaj. Ja, greva, greva, ajde, tamle imaš avto, kar, greva, čop, čop. Kazen bo vzgojna. Revno. Ja, ja. A imaš gate za preobled sabo, pa brisačo. Ne. Še dober, ko sem pisal. Še ene ekstra vzel zate. Evo, samo zate, brisača pa gate, lej, kako je vid skrba, ne? Ajde, daj, do, ajde, sled se gremo. Ja, pred samim podvigom pa bova obiskala še slavno savno jezera Jasne, ne, v bistvu. To je spa. Jasna spa. Jasna spa, tako je. Gitova. Ajde, gremo! To! Question hype! A greva en krok v copatih okoli jezera? Prelaufat? Evo, jaz sem. A še ti? Kaj je na babuška? No, temu se pa reče comeback, a ne? Točno to. Comeback. VP Active Verna veze. Evo, tista mokar del je upravljen, ne? Zdaj treba še malo pospešiti. Najn krvni obtok, da se v bistvu ogrejeva za vršiča, ne? Točno to. Tle sem pa šla mimunga dela, ko sem dron stavil. Ja, to sem tamle, a? Ja, kam greš ti zdaj? Tlele se gre v krok. Ja, pa treba cel krok narest. Gremo, laufat, ajde. Gremo. Iščeva kekla na džakuzi v tem, kako bi rekel, krnškogorskem spaju, ne. Ja, na Google je pisal, da bo tle bo je en džakuzi za 3 osebe, a ne. Pa so šla malo v izvidenco. Posavnali smo se. Zdaj je pa čas, da se oblečeva v gorniško opremo, a ne? Veš, kaj bi lahko te copati bi lahko postalo v bistvu najin del kopalne opreme od zdaj naprej, a? To je v bistvu tako za spa kot za hotel Pinterič, a ne? Živ, jaz domom se trenutno nahaja v... V glavnem, jaz sem zdaj na Instagram story objavil, da se bo jutri ob 12. še enkrat skopala v Jasni in da pač se lahko prijaš še kdo zraven skopati, ne, tako da. Upamo na visoko udeležbo, ne. Zdaj sva tlele pri parkingu, tlele malo naprej od jezera Jasne sva parkirala. Domen si je s tem kopanjem ponovno prislužil Vid Pinterič approved majco. Čisi v barnih kombinacijah takih živih, a ne.
reprezentaš Snaga DOO, pa, pa, pa ne vem, voda, ne? Morje. Ne, ogen pa voda. Ogen pa voda, ja, ja. Dva elementa, ne. Avatar sem v bistvu. Ajde, nalož to na pleča, pa gremo, akcija. Seveda, kapa je že priznana, ne, med pohodniki. Aja, še buff, ja. Ja. Ready to go! Ajde, gremo. In najna pot se je začela. Čaka najo 10 km tele ceste do samega prelaza. Cca 800 metrov višinca bova naredila. Za cesto je sicer pisal, da je odprta, ampak dvomam, da je čisto, pač zagotov ni čisto samega vrha vršiča, oziroma do vrha prelaza odprta, ampak je verjetno do kakšne une koče, ki je vmes. Kje kle, meter pa pol, koliko si rekel snega, kle ni nače. Včaj, da prideva gor. Pisal je malo več kot meter, da ga je še eno. Po podatkih Arsa, ne. Se pravi, Mido bo šla, bo štartala, se pravi, čist od vzpodja, ne. Drugač ni to to. Drugač res ne moreš reči s ponosom, da si osvojil vršič. Točno če to. Se z, ne vem, motorjem gor zapelo, no. Kar v roce brcant pa gasa, peš. Roto snimo. Ajde! Prva serpentina. Do vrha, mislim, da jih je ene. Mislim, da malo več kot 25. Malo bel. Ja, malo pa. To je pa tako kot v toplicah, ono, ki bruha ven vodo, ja, veš? Ja, ja. Kaka masaža hrbta. Prej smo obiskala spa, terma, spa, jezero jasno, tole je pa spa vršica, ne. Serpentina številka 15. Jaz mislim, da je čajčkanje time. Paš, si pogrešil kaj, gorski zrak. Pa ja, veš, da sem malo. Na more sem se nalovil rib, naužil morskega zraka, zdaj pa še malo gorskega. Iz mečke oziroma ribe ogorke, ne, če se natančno izrazi. Ja, pol nisem nad zambudil. Ne, v bistvu nač, boš pa polet definitivno strani elite vabljen na en ta prav ribolov. Ne. Pa, če boš sprejel, več pa ni. Če pa ne boš sprejel, pa pesti brado lizal, ne. Ja, prišla sva do tonkine koče, ne. Kaj, smo polet harmonko špilal, ško je bilo jako. A ja? Ja, tem pokazal. Jaz sem ste z avtom prišli do gor. Z avtom ja, to pa nešto je, pa prosim, ja. Da ne zgubljaš besed o tem podvigu, ker v mojih očeh je to ničla. Drugač pa, jaz sem bil na vršicu začetek januarja, sem šel sam gor pa dol malo za trening. Takrat sem naredil par fotk tele bajte, tonki nekoče, tako da jih bom zdaj kar pokazal. Pa če res je bilo noro lepo, prav un Christmas, Christmas vibes. Oh, tale bah, mi toliko prav pride vedno, ej. Te vrote si ga daš lepo takole, pa ki začne pihat, ja, prikriješ šesa in nadaljuješ pot, ti ni treba noben žep sešt, da si ga daš gor, ne. Ajde, ajde, gremo. Damn, ha? Ja, snega, ej. Tle not bi si lahko rov skopala. Misliš, da lahko to petardo razdijeva? Ja, se ima ful oster lopata, veš. Tle le na temle parkingu bi lahko naredila, tle je še bolj, škoda da nisva čisto ob cesti. Lahko je. Direkt tle le not, tako en rov. Gre se najprej pofočkat. Zmenan. Pa men se pa še vedno kovca, en noro misel name trenutno. What the hell, tle le bi mogel biti znak. Mogli bi si zapisati vršič pa to, kakor je visok. Un modr znak je bil, veš, kvadratast, enega je maznil pismo. Ena pijandura si ga je domov odpelala. Ena, da je greva tjale pogledat do tiste utice. Ejo, še do samle greva, kjer bi sicer mogla biti razgledna točka, ampak v trenutnem vremenu je razgleda bolj malo, ne. Vidi se tlele pobočja mojstrovke, to je pa tudi to, ne. Evo, zdaj sva prišla do tele kučice na prelazu, kjer se bova v miru preoblekla. Pa pičimo delati. Zavetje. Tlele gre pa cesta na drugo stran, ne. Tlele je, se pravi, dolina Trenta, v kateri izvira naša reka Soča, ne. Naš slovenski biser. Kaj? Oh, thanks. Snekič. Jaz bi pa en ledo sladoled, prosim. Edin sladoled, ki ga bom danes dobil, je tale sveča, ne. Kaj so mi lase zmrzel, ne? Ej, kaj so mi lase, pravi to? Ej, tolo. A imam tudi jaz. Kaj? Ja, imam, ja. Zmrzne, ne maš čist. Ej, tolo. Prezmrzne. Nečkan minusa je, ne. Tako da. Da ne bo kdo rekel, da blefirava, ne, mraza. Ne, je, mraz. Je, ajde. No, ki bo pa Volt svojo dejavnost preselil v Kranjsko goro,
bo pa dobil tudi kakšno sporočilo, ja kam pa dostavimo, Trenta 85A, prosim, ne. Ja? Bo rekel pa, aloh, kakšen euro tringel, ta prosim, res sem se potrudil, da sem tlele gor provazil. Pa takole naredil tomu, tele na glavo padajo gor. Kot naročeno so prišla. Tele poličke so naju pričakale lesene. To prav ne bi smel vlog dati, no pač to ni fair, no. Mislim, ni fair, pač je fair, ampak... Mi da pokažemo tako, kot je, tako da bom dal vlog. To je improvizacija, preživetje v naravi, uporabi, kar imaš. Ja. Ne, zdaj ne, ampak... Ok, zdaj pa čajček, a ne? A ja, sam sebe boš promoviral, eh? Una stran je lepša, drugače, v čalce. Ja, ja. Se še kaj kadivam? Še? Še, še. Juhu! Kar lepo zajamemo snegca. Takole. Super, takole. Kaj me ti kličaš? Ah, otro, da vidimo situacijo, ali. A boš pozdravil za vlog? A ima moj pullover gor. A imaš VIP Activewear pullover? Ja. Res. Lava, evo. Ja? Ja, vidimo, ja. A ti je že rekel, kdo v šol? Ja, itak, še si poznajo že. A ja? No. Delam reklamo, skor. No. V toli naravi sem vajen video spustil, so gledal. Super, dobiš vse naslednje kolekcije, ki bojo, prav. V oglaševalske namene. Jaz sem ti najcenejša reklama. Klic narave kliče. Zdaj plan je tak, tlele pri tejle utici bova pustila stvari in se odpravila tjale do tistega parkinga za vogalom skopat. Hotel Pintarič pa bova pa selila, ne. Potem bojo potek, pa bo stekel selitveni servis. Iščemo študenta za 5 metrov za selitveni servis. Ne? Takole, prišla do tega le parkinga, tle not v to maso snega bova skopala tunel v bistvu, ne? Oziroma lukno, kakorkoli se reče. Hotel Pintarič v bistvu, a ne? Lega, čisto gre. Kva dela, lega? Poraba kalorij, 250 kalorij na minuto, cca govorimo, no. Menjava? Ja. Ajde, pravzami. Sam, a si predstavljate, da bi se nas zbrali, tako ne vem? Rečemo, da bi se nas ene 50 zbrali in bi vsak kole lukna noter naredil. Pač, tle je toh snega, dejansko je na tem parkingu potencial za celo hotelsko naselje, v bistvu. Pač, sam predstavljite si, da bi bila lukna poleg lukne, da bi bil cel tale breg prepreden z hoteli Pintarič. Ajde, pauza. Ja, pit. Morala je trenutno na dnu, na psu. Dost. 20 minut, pol ure pauza možno. Tako bo prijel en čaj, eh? Ne govor. Špajza. A vse čaj? Ja, prosim. Žensem, ko svina. Malo ga je. Ja, pridobivanje vode je kar proces, a ne? Ene 10 takih le rabim zvrhanih noter stres. Ja, tako je, ne? Eni v klubih ližajo sol, pol tekilo čez pijajo, drugi pa malo ledene sveče pojema, pa čajček čez. Veliko bolj paše, vam zagotavljam. Hudo. Sam razkušta, pa ne od znotri. Opala, gre? Gre. Hajde, konc pauze. Kako še, ne pol urca. Pa bomo mi da tole prštiman. Ja, nač to je to. Zdaj pa stvari pošerpat do hotela. Spet sem i kovca začel. Gre, na delo, ajde, akcija. Ajde, lepo razgrn čutorko. Ja. Lepo si nama poslal. Sam, ne? Ja. Sobrce. Jutro bomo video po snegu, da. Dol hodila po cest. Tako me je, da uči, pa prav tako spiča. Lajko, kaj je že zapadal. To je tako spiča sneg, je prav pode uči. Prav penetrirate mi. Ofa! V očesno senico. Ejo, za strokovno izrazil. Ja, kako je tole bilo strokovno. Cel stež, mava, prav stež. Ja, ni, no, lej. Garažna razprodaja, stari. Tale hišca me je kar rešila, ej. Predvsem je prispevala k... Kodobju, no. Tako. Bi pa brez problema šlo, brez to pa vsi vemo, a ne. Njihovo ponudbo po let bi pa lahko obogatil s kakšnim kosom VIP Activewear, s kakšnim buffom, recimo. Gledala bi se kar prodal, kaj, ne. Že
Zdaj pa moja energija počasi ugaša. Tako da, če ne boš nekaj ukrenil glede tega, ne, kako bo tale vlog še kaj smotaran. Evo, vse. A ja, še en vaniljev sladoled, prosim. Odgovor, tako da mislim, da bo si mogel stolje gledeva srečo za to pomagati, ne. Zadovoliti, ne. Okus po puščavskem pesku plus izpuhje, ne. Ja, je bil po moje dizel. Pravo, smo za sabo, tako da. Kva mede? Kako mede? To je pa noro. Mede. Gremo! Tole se je nabral, zdaj v 5 minutah. Bova zato eno vojaško šotorko še napela tle čez zahod, zato kaj imam glih že sabo, ne, da nisem za brezveze nosu. Direkt, ne? Ja, super, super, vid. Takole greš noter, za sabo samo zagrneš tole. To, super. Drgač pa ful dobro kamuflažo mama, ne? Ja. Jaz predlagam, da zdaj čim prej gospoda noter pride. Plemstvo. No, plemstvo. Vaša visokost. Takoj za podložniki. Podložnik mora testirati, da se ne sesuje vse skup. To je to. Ajde. Gremo not, meni se bo še vedno noro kovca. Kar butanla vročina, vane. Ja. Ojoj, vidimo, kam ti me ne vlečeš. To je pa noro. Hudo je, ker lahko skoraj ostaneš, no. Mislim, lahko ostaneš noto, ne. Samo enkrat bomo naredili tacga, da bo lahko 6 salt nekdo naredil, ko ga bojo v loft vrgal, ne. A bomo z Dunkin Devil si naredili, collaboration, pa en trampolin še noter zvlekel, ne. Če bo zbral armado, ko bo naredila taki glu, zakaj pa ne? Ja. Elitno. Ja, zelo so sem. Ja. Ne bi šel malo bliži? Ne. Kjer snipe, long distance. Kva sem ga po snipe, ej. Po Battlefieldu na kilometr pa pol. Kva sem vlačen. Veš, kaj predlagam pred samo večerjo? Kaj? Ja, ukulele, ne. Zdaj bom eno zaigral pa še pol. Zaradi tega, ker v zadnjih videih smo res mali igrali na ukulele in to je treba not prinesti. Tako, kar akcija. Treba je upravičati, moj hudi, a ne. A ne, kje je ukulele? Lele je. Evo ga. Ja. Za začetek za ogrevanje valda od Avicija. Se strinjaš? Ja. Vse ne. Ne motim. Ja, oglasit ga treba. You said that we would always be. Without you I feel lost at sea. I've gotta learn how to love without you. I've gotta carry my cross without you. Ta-da, ta-da. Ta-ra-ra-ra-ta-ra-ta-ra-ta-ra. Končan, smo dočakali, a? Zdaj se mi pa zdi, da je v hotelu Pinterič kar malo kurjava popustila. Ja, pa... Da vidimo, kaj je danes ratel. Teda. Evo, a? Ja, kdo. Doma na pruft. Pa dobar tek. Hvala. Sedaj bom obiskal sanitarne prostore hotela Pinterič, a ne? V slogu se seveda, a ne? Takole. Pa lepa. Kako so se obnesli copati? Super. Kaj je? Direktorit mi je šel sneg za gate. Le koga imaš, no. Kako me je zmrzil. Ja, vidim, ja, če ste zalil sneg. Kako so se obnesli copati? Sano labor. Copati so se pa v redu odnesel, no. Tole je bil pa ekstreman test, da le. Zdaj pa še ti, ajde. Zdaj so stastirani. Vemo, da je produkt ni več prototip, ampak je kar že potone. Vid Pinterič approved. Vid Pinterič approved. Miki Milane, baš mi ne daš mira, majje moje srce od papira. Ja, podjetje Sano Labor ni predvidelo, da je moja noga velika kot plavutka, ne. Lepo prosim še ena cifra, koliko? 47. 47, da bo za zih. Prsti hod. Kakšna je zdaj situacija? Ja, situacija je, da je pač, ker je bila številka premehna, pač imam vse mokro, ne. Lahko noč. Tako noč. See you tomorrow. Po***o.
Pluk je prej pršel, pa je tako čist do naju je zapelo, ampak pa cej, sem imela lopate zuni, pa pač torko, tako da je bila videna, je bil hotel Pintarič viden, tako da ni bilo panike, da bi naju zasul. Ampak tako, pač plužaj tole parkirišče, ne, na katerom spiva, pa cesto je pač plužo, ne. In takoj zatem, ko je Pluk šel, so pa tele prišli, ne. Ja, žurka. Kako se zgrinjajo klele na vse zgodaj, to je pa noro. De, pokaži raš, kva je zamedel klele vhod od Pintariča. Z hotela Pintarič. Ja, lej. Ja, tole se je nabral čez noč. Tega prej ni bilo. Či zamedel mi je tale gorilnik, ki sem ga pustil. He said one day you'll leave this world behind. So live a life you will remember. Veš kaj pa jaz zdaj lahko mi čakam? Zajtrk, ampak na toplem. A si mislil, da še rekel jezero, jasno? O ne, to pa lih ne, no. Sem ga imel pa že včeri dost. Bila snežinka, ki pada, spominja me na te. In na vse tiste dni, noči. Pičiva do jezera Jasne, zato ker imamo ob 12. sestankovanje. Pogovorno bi rekli, da pobereva šila in kopita ter se skadiva. VIP Activerka pa je topla, udobna, pa pustimo ostale pluse. Jaz bi samo en minus rad izpostavil in sicer res ogabno te poliže. Je to moj, ne sem VIP Activerka, ampak bilo katera kapa, tako da. Še jaz vreme malo prečekirati van. Lepa cela gruča v bistvu, ja. Ne, se zbrala. Ne tam gor, prot mojstrov, ki kam plezat. Naša četica koraka strumno in veselo, drug za drugim ravni vrsti, zdaj gremo na mojstrovko. Kva je pa to? Kašne gume, kašno rešetko ima v zadnjih. Vidim, ja. A to bi pa jaz enkrat smel, ali? A vi? Če bo kašen sponsor padel, ne? Tako je. Povej, kaj svoj e-mail naslov, da ti ponudbo tam posredujejo, ne? Ne, ne rabimo sponzorov, bomo sami prišli do tega. Ja, ja, ja. Spanjem po igluih, moje bolj težko, ne? Pičimo do jezera, jasne. A bi imel na mest, a bi zamenil na mest hotel Pintarič? Tole. Ne. Zakaj ne? Hotel Pintarič, nima cene, to je kulturna dediščina, tako rekod že. To v bistvu spadajo pod UNESCO zaščito. V Triglavskem narodnem parku seveda. Tako. Zdaj se nam pa že malo mudi, ura je 9:50, tako da mora čim prej priti do jezera Jasne. Ne obrn se malo. Kva? Sam, še v druga smer. Ja, ful. Prav kučma se ti gradi, stari, na vrh glave. Snežinka za snežinko. Če sneži, kva ne. Poglej not. Oh, fuck. Kva je pa to? Dobar je. A bo še malo pusto, da se ti, ja, da se ti še po temenu naredi malo. Se kvačam, izolacija, si na mest kape, ne? Ja, ne. Kvapa. No, pot pa naj opelje tudi mimo tele ruske kapelice. Kaj je tamle gor, tako da jaz predlagam, da si jo kar skočil iti pogledat, ajde. Lahko. Na hitarca. Danes namreč ni takih varnostnih ukrepov, kot so bili, ko je bil Putin tukaj na obisku nazadnje. Točno tako, ajde, da je odlaš ruza, ko pičime. Evo jo. Tole cesto na Vršič so gradili tele ruski vojni ujetniki med prvo svetovno vojno in jih je zasul en ful velik plaz. In jih je res ogromen umrl, med tem, ko so pač gradila, ne. In so potem tole kapelco postavili. V spomin, ne? V spomin, tako. Pa tudi kaj zanimivost, tukaj je bil pač Putin, ki je v bistvu Slovenijo. Sem veš, kak plas je mogel to biti? Prebral sem, da se je v trgu z mojstrovke. Stari, to so pa bile zime, ne? Sem časa bile, ja, zime, ne? To je bilo 3 metra snega, pa moje, če ne še več. Noro. A to mi je avto. Danes je pa vlekel, res. No. Zadol, res je vlekel. No. Ne, no. Vlekel se je. Zelo se je vleklo, ne? Ja. Vleklo. Zelo. A ja. Zelo. Ja, rabila sva točno 1:30. Vmes sva malo, dost sva tekla. Pol puti sva tekla, pol puti kubila. Pol puti sva kar tekla, ja. Tako da. Oh, žulji, žulji, ja? Ne upam mnog pogledaj. Sploh jih ne bom gledal. Evo, prvi udeleženci so že tlele. Tako jih vidimo, pa opremi, a ne? Smo že z avta videli.
Gremo do pomola, ajde. Zamudnike še čakamo, če pridejo. Lej namo zdaj čakali, mi smo tle že redli, kaj, 12 sem rekel, da skočimo, 12 bomo skočili. Imamo tudi neko malo občinstvo, evo, so tudi malo gledat prišli, a ne. Ja, tako da, ne glih vsak je onak, da bi not skočil, ampak lej, občinstvo tudi rabimo, no, za moralno podporo. O! Dej! Ja, jaz sem skočil. Dej, dej, itak da boš, dej, dej, ajde! Ajde, pa še četrti patron! To! Bravo! To! Ajde, imamo še eno skupno slikco, daj! No... A sem ponovno vid Pintariča prvi? Točno to sem hotel reč. Ponovno si postal vid Pintariča prvi. Back in the game. Ste so pa moje Guinnessov rekorderu, ten kolikar ti je bil čin odozet pa spet dodaljena, ne? En mora biti na prvem mestu, tudi temu, ne? Ja, kolikar hitro si prejel nazaj čin vid Pintariča prvi, ga boš tudi zgubil, a ne? Mislim... Dej, jaz imam doma, ko lahko hodaš po mojemu mrču, stari? Tu sem dal ene tri hude, enega imam za nosat, enega imam tako za delovno. Enega pa za noge brisa, tako je. Pa za posoda pomijo. Potrošen material, tako rekoče, ne. Odma majčke tvoje, ne? Tele kratke, s kratkimi. A ja? No, dej, ti im dal še en hudi, no. Dej, ker sta glih iz Ljubljane prišla, no. Mislim, bi se spodobala, ne, da damo eno nagrado, ne. Super, da sta prišla in res pa nama polepšala. Ej, svaka čas, bravo. Prišel sem na eno idejo in sicer, da bi lahko nekam okolico jezera Jasne skril en tak moj paketek z mrčem in tisti, ki ga v prvi najde, bo pač njegov. Notar v temle paketku se bo skrival shop nalepk, roza VP Activewear buff, roza VP Activewear kapa, modar VP Activewear buff, še modra VP Activewear kapa. Ja, tlele pa še moj. Podpis, da bo ta zadeva verodostojna. Tako. Zdaj pokaži ta doktorski podpis. Dej, a me lahko nehaš. Prosim, buljat glede mojega osnovnošolskega podpisa. Se pravi, če si našel ta paket, ga lahko odneseš domov. PS, če se greš, pa še skopa to jezero Jasno. Pa boš postavil še hashtag Vidpintarič approved. In pa še moj podpis. Tako. To je to. Evo. Tole. Bena božično mi je še ostalo, tako da kar to uporabo. Kraljevski pečat. Bam. Hudo. Kaj pa, če grem jaz ta paket takoj najde, tako vem, kje bo. A bom spet, bom spet izgubil. Pa šel pa tvoj Pintarič approved naziv v minus v bistvu. Ne boš bil nula, ampak boš bil minus ena Pintarič approved. Ojoj, to pa ne bi rad bil. Tlele je parking, ta čista prvi. Kjer sem videl tudi avto parkirala. Tamle je mlin, ne? Tako, tamle je mlin. Jaz ga bom pa skril tlele, pri teh leta velikih cveh. Evo, takole ga bom dol kar tamle. Bod zatlačil, zdaj ga bo pa z peskom zagremla. Zdaj pa prvi srečneš, ne, kdo bo. Zdaj pa prvi, ki se bo glasil pri jezeru Jasni. Bo lahko tole prevzela, ne. Prvi pride, prvi melje. Prvi pride, prvi melje. Za vse ostale pa so kape in buffi na voljo. Kje? Na vidpintarič.com. Ravno kar je bil opažen en travnik tak poseben, ne. A ne? A se kdo spomen? A se kdo spomen tega le prizorišča? Skoč, Snežka! Snežka! Prav zanima, kaj me boš zdaj pelo jest. Kaj bi lahko probal? Kakšnih veganskih stvari tudi ne treba, ne? Ja, pa što kaj bi lahko probal tudi. Kakšne žabje krake. Žabje krake? Ej, jaz sem jih... Če se prepustite okusom... Ja. Ampak ja te lahko nekaj povem, žabe, to je žaba pa kača sta stvari, ki se jaz ne upam dotakati. Sej ni, sej ne... To se samo na vsaki tog časa premakne, zato moraš čim prepojeti. No, jaz sem jih obijat namo jedel, ko sem bil v tretjem razredu osnovu, ker se spoha. Je bilo ful dobro, kot piščanc. No, piščanc. Kot piščanc okus. Ful dobro. Isto. Ampak da bom pa kdaj žabje krake jedel. To si pa nisem mislil. Smo step up ali malo višji nivo iz McDonald'sa. Jedo. To se zdaj morate prepustiti lepo vkusu, pa probat. Ajde, Domen. Pusti, ma. Sam pusti, pazi, veš. Ne bi v life rekel, da je tole žaba. Da je to žaba pač, jo. Ful dobro je drugač, čist meha kot meso. Meso kot meso. Ja. Šanc, kap šanc. Čist meha kot meso. Vrhunsko, pačem reči. Dobre. Super. Morate probat, to je res dobro. Gostišče pri žerjavu. Tole je res dobro. V ratečah. Pa tako ful jih dobiš.
Zgleda, kaj je nun, kako dobiš un parkala, veš, kako dobiš v, ja, v Šparu ali pa to, ja, kaj prodajajo. Ja, javni čokoladni. Čokoladni, ja, ja, tako je. Parkli pa mi klavži. Ja. Zdaj ste pa prišla na glavno jed. Specialiteta hiše, ne? No, gostilna Žerjav pa ni znana samo po dobri hrani, ampak tudi po, pa bo kar predajem besedo. Zdaj smo znani tudi malo po skokih, ko krivite kleda na poslike. DD je bil tudi prvi, ki naredil test na velikanki, pa ki je izumil tudi skakalne smučke in račke. Tore, če te dajmo kakšno vprašanje, komu te vprašate, če smo tukaj? Hiša skrb bogato skakalno tradicijo. Je tist pristen smučarsko-skakalski privdih slovenske. Ja, se prileže, če smo pač izraven planice. Tako, ne? Valda. Ja. Evo, kaj smo prav kar zvedali? Zato mi so... So se fantje dogovorili, da bojo imeli svetovni pokal skupaj. V skokih. To tehniko, kako so včasih skakali, tako gor roke. To vrtili so roke tudi, ne pa. Sodobno tehniko skoka so tudi tle pri kakšni mizi izumeli, ali to pa? Ne, to se pa po mojeno skakavec. A ja, okej, okay, no, dobro. Tukaj sem porekel, no, to ni to, sledica vaju še čaka zdaj. Kontrolica ja, ta mogla, ne. Druge ni. Vrn ne gre sta prej, tako je. Ja, bomo zmogli. Bo moja! Vid, jaz predlagam, da se ti z gospodičem zmenaš, da prvi, ko bo mim pršel, to videl, ne, predlagam, da se klele vstav pove, da je zaradi videa pršel, ne, da je gledal vlog od Vida Pintariča, pa mu bojo ene takele štrukle dal zaprobat, ka tole pa res pika na ibla. Sliš se dobro, sem treba sem še gazdo vprašati, če se strinja s tem. Ja, zdaj tako, ne, če vidva precenta, da so te štrukličke res bili v redu, da so bili dobri, se lahko zmenimo pa naredimo to porudbo, pa tisk bo prvi pršil, prvi melje. Tako. Ja, no, pa tako. Roka, seka roka, doma, sekaj. Seka, paka. Bam, to je to. Govorjeno. Evo. Pa lahko prijete, prvo se ustavite pri jezeru, jasno, da se pobere. Skopate. Se skopate, pa jaz sem tam skril še en paketek svojega mrča. No, evo. In lahko tis poberete, pa prijete, pa še na štrukle sem direkt potem. V bistvu tri stvari se lahko zgodijo. Prva stvar je paketek. V bistvu damo eno stran, pol druga stvar lahko ratajo Vid Pintariča pruft, ja, ja, če se skopajo. Tako. In so še nagrajeni štrukli, če pridajo sem takoj za tem. Free in one v bistvu. Tako da, zakaj ne, ne? Naredite en hud izlet na tele konce, tudi če ste iz kakšnega drugega konca Slovenije in dobite. Probate. Tako. Ja. Evo, da še v dozunaj pokažemo, kako zgleda, da boste vedeli skozi kera vrata. Gostišče pri Žerjavu. Za ston štrukli vas čakajo. Lačni v tele hiše ne bote šli, sigurno da ne. Oli! Ja, boš rekel, odijo Olijo. Oli, pridi sem, pridi k meni, pridi k meni. Ja. Pridi tukaj. Ja. On ve, kdo je tukaj. On ve, kdaj iz mize pade, veš. Ja. Se mu pozna, veš, ne? Kdo ta tep mu pove. I just wanna spend this day with you. I just wanna...